Gledate Temo dneva na Novi 24 TV. Z vami je Luka Svetina. V nocojšnji posebni daljši oddaji Tema dneva o političnem kadrovanju v slovenskih državnih podjetjih. V studio najprej prihaja vodja poslanske skupine SDS Danijel Krivec, ki ga bomo soočili z očitki Andreja Ribiča, da so mu odpoved napovedali kar v poslanski skupini SDS. So socialni demokrati prvaki kadrovanja v vseh sferah družbe? Ali ključek s 600 imeni primernih imen za pomembne položaje še obstaja? V tem studiu z nekdanjim predsednikom te stranke, profesor dr. Igorjem Lukšičem. O svojem vplivu pa bo v prvem medijskem nastopu po skoraj desetletju spregovoril tudi lobist in nekdanji generalni direktor slovenske policije, Marko Pogorevc. Dobro večer. Zaradi zaostrenih zdravstvenih razmer v državi naša televizija nocoj ne bo organizirala soočanja na temo političnega kadrovanja v slovenskih državnih podjetjih. Ob izboljšanju epidemioloških številk bo oddaja Razkrito ponovno na sporedu prihodnjo sredo. Bomo pa nocoj za vas v posebni oddaji Tema dneva z različnimi sogovorniki vendarle načeli teme, okrog katerih se v teh dneh najbolj vrti poročanje slovenskih osrednjih medijev. Skupščina Geni danes spet ni bila uspešna pri imenovanju nove uprave družbe, saj se družbeniki niso uspeli uskladiti, je v izjavi za javnost dejal Robert Golob, ki se mu danes izteka mandat direktorja. O novi upravi bo tako odločalo sodišče. Do odločitve sodišča pa se bodo družbeniki še poskušali dogovoriti o novi upravi. Zadnje dni sicer v srednji mediji kadrovanju aktualne vlade posvečajo nemalo pozornosti. A vidni predstavniki vlade, na zadnjo ponedeljek v oddaji Studio City, gospodarski minister Zdravko Počivalšek ustrajajo, da Roberta Goloba ni zamenjala politika, temveč da mu je potekel mandat. A novega mandata na položaju direktorja pod to vlado nadzorniki ne bodo namenili niti Andreju Ribiču v Elektro Ljubljana in Borisu Soviču v Elektro Maribor. Ogromno prahu so dvignile besede Ribiča samega, da je generalni sekretar vladajoče stranke SDS Borut Dolanc v pisarni vodje poslanske skupine SDS Danijela Krivca v državnem zboru od njega zahteval, da zapusti vrh podjetja. Gre za sporno kadrovsko čistko ali normalno zamenjavo na vrhu državnih podjetij v času druge vladne garniture. Zakaj se trenutne kadrovske rošade v medijih problematizira, medtem ko se jih v levih vladah ni? In zakaj se novim direktorjem pod desno sredinsko vlado odrekajo celo nesporne kompetence? Aleksandra Jug. Vlada Janeza Janše po podatkih iz osrednjih medijev neusmiljeno kadruje. Sicer smo navajeni na tovrstno kadrovanje pri levem političnem polu. Danes so vsi Robert Golob, predsednik uprave družbe Geni, ki mu je potekel mandat, a sam trdi, da je njegova odstavitev politična. To podjetje je v lasti večinski, pravzaprav imamo Gen energijo na eni strani, imamo drugega družbenika, ki je mešan. In vsi so državni, tudi mi smo, ja, vsi dobički ostanejo v državi. Ampak kaj to pomeni, in tle vas izzivam, da samo zato, ker dobički ostanejo v državi, lahko politika tako podjetje prosto kadruje v njemu in ga uniči. Lejte, drži, v zadnjih dneh sem bil deležen številnih javnih očitkov, da se kot minister za infrastrukturo vmešavam v kadrovanja določenih državnih podjetij. Ob sklicu nujne seje Komisije za nadzor javnih financ, torej včeraj, ne, so šli nekateri poslanci opozicije celo korak dlje. Ne. Očitali so mi, da bi kot resorni minister moral poznati razloge za odločitev nadzornih svetov v posamičnih primerih. Vete, te isti politiki so bili dve leti nazaj v vladi in če je bil to njihov modus operandi, potem seveda so kadrovali izključno politično. Jaz ne smem vedeti, kako kadrujejo nadzorni sveti podjetij. In tudi ne želim. Mnenje je, da politični sekretari zagotovo nimajo nobene nezakonske, nekorporativne pravice imenovati nikogar nikamor. Je mi dovolj jasen? Vsa pojasnila, ki ste jih številni novinari naslovili name, v preteklih dneh, zakaj je prišlo do teh menjav v energetiki in tako naprej. Pravi naslov za to so nadzorni sveti. Politika po besedah Roberta Goloba omejuje razvoj in vstop finančnih vlagateljev,
Sem sodi tudi neuspešen projekt vstopa GEN-I na borzo, zdaj pa politika s političnim kadrovanjem poskuša še odrezati njegovo upravo. In to je tragedija Slovenije, ampak, kot smo začeli, politika nam govori ne od prvega dne. In mi smo še vedno tle. In vsak dan boljši. Sicer ima Robert Golob sam politično preteklost. V času predsedovanja družbi GEN-I je bil podpredsednik Pozitivne Slovenije, predsednik sveta stranke Alenke Bratušek, z listo Roberta Goloba pa je kandidiral tudi za župana Nove Gorice. In zdaj mi vi razlagate, ja, vse vi ste državni in za vas se gre, umaknete se brez boja. Ops. Ne. Ne sprejemam tega, da je država last politike. Ne sprejemam tega. In jaz, če hočete, ja, če si kaj uzurpiram, si uzurpiram to, da vem boljše od politike, kaj je za to državo boljše. Ja, si upam dati to izjavo. In zato je tisto, kar se borim samo osebno. To, da to prepoznavajo vsi ostali družbeniki, razen teh nesrečnežev politično imenovanih, ki brez navodil ne morejo nič narediti, ker niso družbeniki, ampak samo nadzorniki, vsi ostali družbeniki pa to prepoznavajo, to je za mene pozitivno. Da imamo ta sistem korporativnega upravljanja ravno za to narejen. Sodeč pa po odzivih v javnosti se želijo nekateri predstaviti kot Steve Jobsi ali pa Elon Musk, ampak z eno razliko, da tam je Elon Musk sam lastnik podjetja. Torej, to je ta pomembna razlika. Roberta Goloba navajajo za ustanovitelja podjetja GEN-I, a tega je država ustanovila za prodajo električne energije iz nuklearne termoelektrarne Krško. GEN-I ima ekskluzivno pravico za distribucijo te najbolj poceni elektrike v Sloveniji. Družba pri 2 milijardah ustvarjenih prihodkov pridela 15 milijonov dobička. Predsednik uprave GEN-I Robert Golob je v letu 2020 vsak mesec prejel okoli 18 000 evrov neto plače. Njegova plača ne ustreza tako imenovanemu Lahovnikovemu zakonu o prejemkih direktorjev javnih družb. Ta odreja, da je plača poslovodje lahko le 5-kratnik bruto povprečne plače v podjetju. Ker vse prihodke celo življenje dobivam izključno v Sloveniji. Zakaj? Zato da plačujem davke. Sem ponosen na to, da sem Slovenc. In da plačujem čim večje in vse in edine davke tukaj. Zato je ta znesek 214 000 evrov. Da, na letnem nivoju neto. Velika plača, itak. Sem ponosen na njo, zelo. In ja, bruto, ne vem, Šimac je boljši izračun, ko mu je, se bom strelil. Bil je 470 ali 490. Ok, razliko sem plačal državi, Sloveniji. In enega evra nisem pobral v tujini. Tako pa je predstavnik vlade Janez Janša na Twitterju odgovoril tistim, ki se te dni istovetijo z Robertom Golobom. Tudi Boris Sovič ni več predsednik uprave Elektra Maribor. Tudi on trdi, da je njegova odstavitev politično motivirana. Glavni očitek Soviču je letel na počasno priključevanje malih sončnih elektrarn na omrežje. Po njegovem prepričanju želi oblast resorje zapolniti svojimi kadri. Dejal je tudi, da stvari kažejo na to, da prihajajo od resornega ministra Jerneja Vrtovca. Je res nesprejemljivo, da zaradi slabega distribucijskega omrežja na območju določenega elektrodistributerja ali pa več tisoč uporabnikov preprosto ne more priključiti že zgrajene sončne elektrarne na omrežje ali pa na priklop čaka leto dni oziroma več mesecev, mi se zdi to nesprejemljivo. Ne? Kadrovske menjave v družbah, v katerih je država lastnica oziroma je vpletena v lastniško strukturo, so po oceni stranke SDS pogosto označene kot politične, ne glede na strokovnost in gospodarsko vizijo imenovanih ali razrešenih kadrov. Boris Sovič je prekaljen politični maček. Leta 1993 ga je vlada Republike Slovenije imenovala za prvega državnega sekretarja za energetiko. Na lokalnih volitvah je bil leta 1998 in 2002 izvoljen za župana mestne občine Maribor. Izvoljen je bil tudi za predsednika skupnosti občin Slovenije. Leta 1996 je bil izvoljen v drugi državni zbor Republike Slovenije. Na državnozborskih volitvah leta 2011 je kandidiral na listi SD. Ali kdo je postavil Soviča na čela Elektra, če ne politika? Kot piše Požar, report je Boris Sovič leta 2007 po koncu precej klavrne županske kariere sprva postal slovenski veleposlanik v Izraelu in to na podlagi dogovora med Borutom Pahorjem in Janezom Janšo, ki je vodil takrat svojo prvo vlado. Iz tega mesta lahko še enkrat podarjam. Kot resorni minister ne dobivam tudi nobenih poročil, tudi ne informacij o odločitvah uprave ali pa nadzornih svetov,
Pač zato nisem pristojen, zato teh informacij tudi v preteklosti vam novinarjem, zakaj je do kakšne odločitve prišlo, nisem mogel z vami deliti. Še več, ne, če bi te informacije imel, poudarjam, bi posegel v sam sistem in bil njega preveč upleten, kar je pa nesprejemljivo. No. Položaj mora zapustiti tudi direktor Elektra Ljubljana Andrej Ribič, član nekdanje stranke Zares, ki ga je z agresivno kadrovsko politiko na čelu Elektra Ljubljana pomagal imenovati Gregor Golobič. Danes Ribič vladi očita, da ga je odstavila iz političnih razlogov. Naj spomnimo še, da je specialistično delo direktorja Elektro Ljubljana Andreja Ribiča plagiat, zaradi česar bi moral že zdavnaj ostati tudi brez dobro plačane državne službe. Ribič se je takoj potožil ljubljanskemu županu Zoranu Jankoviču, s katerim zdaj družno udrihata čez vlado, a nadvoličnost ljubljanskega župana kaže tale posnetek. Jaz sem postavil za direktorja Ribiča. Ampak bi prej bil, da te politika nastavlja. Točno politika te nastavlja, jaz te nastavlja. Osrednji mediji problematizirajo tudi kadrovanje v policiji. Od začetka letošnjega leta je na čelu policije Anton Olaj, ki je zamenjal Tatjano Bobnar. Slednjo je nastavila vlada Marjana Šarca, kljub temu, da je v preteklosti opravljala pisarniška dela. Za doktorja Antona Olaja tega ne moremo reči. Je policist, pravnik in veteran vojne za Slovenijo. Delal je kot kriminalist, kriminalistični inšpektor, vodja sektorja za zatiranje gospodarske kriminalitete, načelnik urada kriminalistične službe in direktor policijske uprave Novo mesto. Sicer pa je vlada Marjana Šarca opravila kar 240 kadrovskih menjav v letu in pol vladanja. Pred dnevi je Šarec za revijo Ona povedal, ko se vrnemo na oblast, ne bomo čakali s kadrovskimi menjavami. Slovenski lobist Božo Dimnik je na vprašanje o tem, ali vse vlade kadrujejo, odgovoril. Suvereno bi lahko odgovoril samo na vprašanje in to pritrdilno, da so vse vlade politično kadrovale. O energetiki pa vem premalo in če bi meritorno odgovarjal na vprašanja, bi storil isto napako, kot jo očitamo politiki. Predolgo sem namreč živel v Švici, da bi lahko razumel naše razprtije, ki vodijo mojo prelepo domovino v razprodajo. No in v studiju se mi je zdaj pridružil vodja poslanske skupine SDS, Danijel Krivec. Dober večer. Dober večer. Ali stoji Slovenska demokratska stranka za temi rošadami, ki se zdaj dogajajo v energetiki, vsaj tako se zdi glede poročanja nekaterih osrednjih medijev? No, ne vem, kdo stoji za temi rošadami. V vsakem primeru zamenjave posameznih direktorjev so v pristojnosti nadzornih svetov in nadzorni sveti zamenjujejo te direktorje. Če me pa sprašujete, kdo je lastnik v teh podjetjih, pa vemo, to je država in v tem primeru seveda je vlada tista, ki nekako usmerja ali pa vsaj sugerira nekatere stvari, vendar je v tem trenutku rekel, pristojno za zamenjave na nadzornih svetih in na SDH-ju. Poglejte, ne, če govoriva recimo konkretno o direktorju Elektro Ljubljana, gospodu Ribiču, ne, celo javno je povedal, da naj bi sedel skupaj z vami in generalnim sekretarjem SDS-a, Borutom Dolancom, kjer ne bi mu bilo namigneno, ne, da se bo poslovil od tega položaja. Je to res? No, gledajte, tako kot z vsemi, bi rekel, direktori energetskih družb, smo tudi z gospodom Ribičem večkrat sedeli. Kaj konkretno je mislil on s tem, da je sedel z nami, ne vem, bi bilo treba njega vprašati. Dejstvo pa je, da je bil večkrat v državnem zboru, tudi pri meni. Nikoli se pa nismo pogovarjala direktno o tej njegovi zamenjavi, ker to ni v pristojnosti niti mene, niti gospoda Dolanca. O čem pa se potem direktori takšnih državnih podjetij pogovarjajo s vodje poslanskih skupin? Lejte, o strategiji, o zakonodaji, ki se sprejema, o nekih postopkih, načeloma pa glede menjav ne, kajti menjave so v nekem časovnem razdobju. Res je, da smo tokrat prvič v situaciji, da imamo vlado v trenutku, ko nekaterim direktorjem potečejo mandati in mogoče iz te situacije nekdo vleče potezo, da smo zdaj mi tisti, ki menjamo direktorje, vendar tam direktorjem potečejo mandati. Enako velja tudi za gospoda Goloba v GNI-ju, ki mu je pač mandat potekel. In jasno je, da je lastnik, bi rekel, družbe tisti, ki usmerja tudi naslednje korake, sama izvedba pa je v pristojnosti nadzornih svetov. Pa ste presenečeni na ta odziv, kako se zdaj pravzaprav to v javnosti problematizira, ne, zlasti odhod gospoda Goloba, iz tega je nastal kar precejšen spektakel, ne? No, gledajte, problematizira se odhode vseh teh gospodov, ki so bili v energetiki. Treba je povedati, da so bili vsi na enak način imenovani. Imenovala jih je sicer
politika oziroma nadzorni sveti na enak način pač so tudi v tem trenutku zamenjani. Zamenjani so zato, ker jim je potekel mandat. Zakaj je v javnosti oziroma v medijih tak, bi rekel, krval in pritisk? Kot sem rekel, prvič se dogaja, da je ta reelekcija nekako se upadala tudi z mandatom naše vlade in zato tudi tak pritisk, da bi ti mandati ostali, kajti zavedajo se, da verjetno v naslednjih 4 letih teh menjav ne bo možno opraviti. No, tukaj se problematizira, ker ne bi šlo za sile uspešne ljudi. Ne? Gospod Golob se hvali za zelo poceni elektriko, s tem, da je podjetje dolga leta vodil zelo uspešno. Ne? Zakaj so takšne menjave potem sploh potrebne? Je to nuja, da se menja, če je možnost, da država dejansko zamenja? Zakaj a priori menja takšne kadre, če ima to moč? Lejte, uspešnost nekoga na nekem položaju direktorja presoja lastnik tega, bi rekel, podjetja in glede na to, da so nekateri direktori 10 in več let, tudi 15 let na istem mestu, pač oni menijo, da so bili najboljši in nezamenljivi. Dejstvo pa je, da ko pogledamo in poslovne rezultate in nekatera druga dejstva, je pač odločitev na strani lastnika lahko tudi drugačna in s tem ni nič narobe. Mislim, da je predvsem pri GEN-I-ju en pomemben, bi rekel, element v tej igri tudi dolgoročna pogodba, ki je bila sklenjena z nuklearko, ki je bila pod zelo, zelo ugodnimi pogoji. In tudi z tega naslova verjetno veliki profiti oziroma veliki prometi pri GEN-I-ju. Tako da vse stvari presojati samo z, bi rekel, medijskega vidika in vidika, ki ga predstavi nek direktor, ni najbolj korektno. Mislim, da je pravica in tudi dolžnost lastnika podjetja, da naredi neko svojo oceno in če se pač z nekim direktorjem, ki mu je potekel mandat, ne strinja, ga pač enostavno mu ne podaljša mandata, ampak predlaga nekoga drugega. Torej, če prav razumem, lastnik, konkretno država, lahko najde še sposobnejšega od Roberta Goloba. Lejte, jaz nisem rekel, da je bil Robert Golob najbolj sposoben. Ne? To bojo pač drugi presojali, verjetno bo tudi kakšne revizije potrebno narediti, ampak vedno se lastnik odloči, ali bo nekomu podaljšal ali ne, ko poteče mandat. In ni rečeno, da bo vedno izbral tudi boljšega, to se seveda vedno izkaže kasneje, ko zadeva poteka, ampak negirati pa pravico lastniku, da ne podaljša nekomu mandat, je pa malček sprevrženo. Zdaj marsikdo meni, da si je SDS to potezo, če kakorkoli stoji za njo, ne, torej ne podaljšanje mandata gospodu Golobu, v bistvu postavil tekmeca na naslednjih parlamentarnih volitvah. Je to možen scenarij, kot je bil recimo primer Jankoviča? No, vedno je to mogoče, ampak v SDS nismo kalkulirali, da bo gospod Šarec vrgel puško v koruzo in da bomo mi imeli možnost, bi rekel, zamenjave na nekaterih gospodarskih družbah, ko bodo potekli mandati. Tako da ta špekulacija, da si mi delamo neke predvidljive zadeve, je po moje nesprejemljiva. Kar se tiče Roberta Goloba, mislim, da se je v veliki meri že umaknil iz neke politične aktivnosti, tudi na lokalnem nivoju ni več prisoten. Če bo pa zdaj ponovno vstopil v politiko, mi s tem nimamo nobenih težav. Marjan Šarec napoveduje, da ko se bodo vrnili na oblast, da bodo pa vse zamenjali. Ne? Je to napoved nove kadrovske čistke? Kako jo razumete? No, glejte, Marjan Šarec je to napovedal že pred prejšnjimi volitvami, ko je rekel, da pa če je treba ekipe postaviti po lastni podobi in je to seveda tudi na nek način udejanil, tudi na prvi seji vlade, ki jo je vodil, je ravno tako prišlo do menjav. Vse te menjave se lahko poišče v primernih bazah in ta njegova napoved nič novega. To je udejanil že v prvem mandatu. Torej pa se bojite maščevanja neke leve opcije, ne? Tudi te stranke koalicijske so postavile nekatere svoje ljudi, si obetate zamenjave povsod, če pride na oblast nazaj leva opcija. Ne? Po drugi strani pa tudi to vprašanje, ne? Se vam zdi problematično, ker se odreka tem ljudem, ki so bili postavljeni na pomembne položaje v času te vlade, začenši že z direktorjem policije, da se jim odreka kompetence, ker so preblizu SDS. No, lejte, kadarkoli desna opcija, ki imenuje ali pa postavi neke nove ljudi, direktor in tako naprej, se vedno govori o politiki, kadar leva opcija to menjava, se pač govori o strokovnosti in tako naprej. Jaz mislim, da so vsi ljudje, ki se imenujejo strokovni in jim je treba pač dopustiti, da se izkažejo.
niso vedno vsi, rekel, tudi idealna rešitev, ponovadi je potrebno tudi kakšne menjave. Kar se tiče pa prvega dela, glede ponovnih menjav, mislim, da to ne bo tako enostavno, ker je treba pač vzeti v obzir to, kar sem na začetku upozoril. Mi smo prvi zdaj v situaciji kot desna vlada, da smo v, rekel, sedlu, če tako rečemo, v trenutku, ko so menjave v nadzornih svetih, v, rekel, pomembnih družbah in s tem smo tudi dobili možnost, da se pač ljudje imenujejo. Če pride do neke menjave, ta zadeva ni tako enostavna, ker je treba tudi vsem, rekel, predstavnikom v nadzornih svetih dokazati neke kršitve in tako naprej, ker jim mandat pač ni potekel. Mi smo, rekel, na srečo, ker je gospod Šarec naredil to potezo, nam je odprl možnost, da smo tudi mi v navednicah kdaj pri koritu, oziroma da izkoristimo to možnost, ko so menjave v posameznih družbah in da se prevetri tudi nadzorne svete in seveda usporedno tudi nekatere večne direktorje, bi tako rekel. Ja, bodo pa imeli možnost vplivati ne na zamenjave, recimo na vrhu policije, pa na NPU in tako naprej. Ne? To pa ja, to so pa pač menjave, ki so vezane na posamezen mandat, tako kot so državni sekretari in drugi pač politični funkcionarji. Za gospodarske družbe pa ni tako enostavno. Gospod Krivec, hvala za obisk v našem studiju. Hvala za povabilo. Ko je lani januarja Marjan Šarec odstopil z mesta predsednika vlade in se je izkazalo, da bo vlado prevzel Janez Janša, se je na spletni strani vlade pojavila serija razpisov za prosta delovna mesta v javni upravi, večinoma za nedoločen in polni delovni čas. Izbrancem vladne garniture v odstopu so bila tako v zadnjem hipu med drugim na voljo številna uradniška delovna mesta na Ministrstvu za zunanje zadeve, Ministrstvu za okolje in prostor, Ministrstvu za pravosodje, Ministrstvu za zdravje in celo Generalnem sekretarijatu Vlade Republike Slovenije. Pravni strokovnjak Boštjan M. Zupančič je takrat dal vedeti, da nameščanje svojih ljudi v spodnje sfere globoke države ni tekoči posel. To je subverzija, to je kazensko dejanje zlorabe uradnega položaja. Tožilstvo mora reagirati, ustavno sodišče pa mora izdati začasno odredbo, je takrat pozval nekdani sodnik na Evropskem sodišču za človekove pravice. Zgodilo se ni nič. Divje je kadrovala tudi stranka SMC ob odstopu Mira Cerarja. Pri nameščanju zaslužnih kadrov v vse sfere družbe pa je najučinkovitejša doslej bržkone stranka SD. Leta ima do dobra usidrane kadre v posameznih podjetjih in ustanovah z državnim lastništvom. Denimo na področju športa, športne loterije in igralništva. Za Petrol denimo velja, da je to podjetje, kjer ne bi bilo kar 80% zaposlenih iz stranke SD ali privržencev te stranke. Najbogatejši poslanec naj bi bil prav iz vrst socialnih demokratov, Matjaž Han, ki je 20 let poslovno sodeloval s Petrolom. Omeniti moramo še anekdoto iz časov vlade Boruta Pahorja, o kateri se po parlamentarnih hodnikih odkrito pogovarja še danes. Dolgoletni glavni tajnik SD Uroš Javševec je kot kadrovnik seboj vedno nosil USB ključek s seznamom 600 imen po strankarskih kriterijih primernih za zasedbo pomembnih funkcij v državi. Zanimivo je, da je prav Javševec ob pričetku mandata aktualne vlade na Twitterju zapisal: "Spomnite se seznama, ko se bodo pričele čistke na RTV." Več o tem pa z današnjim naslednjim sogovornikom. No, zdaj po studiju pozdravljam politologa, profesor dr. Igorja Lukšiša, sicer tudi nekdanjega predsednika stranke SD. Dobar večer. Dobar večer. Gospod Lukšič, ne, kaj je po vaše glavni problem? To, da se po več letih na vrhu tako pomembnega državnega podjetja, kot je Geni, zamenja direktor, ali to, koga najti za njegovega naslednika? In če je mogoče najti tako uspešnega naslednika, kot se zdi, da Golob je bil? Je gotovo je to ena velika zgodba, kot se to zdaj javno kaže, se pravi, ni vsaka zamenjava primerljiva. Tu gre verjetno za najbolj nesrečno zgodbo, ker je vendarle Golob imel dobre rezultate. Ta nadzorni svet mu je nalagal vrsto stvari, ki jih je on uspešno realiziral, izpolnjeval te naloge, tako da se je oblikovalo tudi s tem novim svetom neko vzajemno zaupanje, da je kazalo, da bo lahko ponovil mandat.
In potem tik pred zdajci na glasovanju prišlo do tega, da pač zadeva ni bila izglasovana. To je gotovo nekaj, kar je presenetljivo, da se je to dogajalo. Se pravi, lahko bi mu ta nadzorni svet že prej dal vedeti nekako, da ne računajo več z njim in potem bi bilo verjetno manj boleče ali pa presenetljivo za javnost to, kar se je zgodilo. Generalno gledano pa seveda je ljudje, ki imajo mandate, ne, se pravi, da postavljajo nadzorne svete in potem nadzorni sveti, da v skladu tudi z neko dobro, neko dobro idejo in navado, ki obstaja znotraj OECD-ja, da se postavlja najboljše možne ljudi, da tudi odgovorno ravnajo v takem primeru, ko iščejo novega kandidata. Zdaj vidimo v primeru menjave direktorja GNI-ja, nimajo ravno srečne roke, ne morejo doseči večine in zato se zadeva verjetno še bolj nekako problematizira oziroma se to postavlja vrsto vprašajo in klicajo. Gledajte, prej smo imeli v studiju, ne, vodjo poslanske skupine SDS, gospoda Krivca, ki je dejal, da je pravzaprav desna vlada sploh prvič ne v samostojni Sloveniji v položaju, ko je ravno v času njene vlade ne potekal mandat tako pomembnim direktorjem, tako pomembnih državnih firm in da imajo možnost, če temu rečeva, kadrovati. A vi ste predejali, ne, da je bil Golob izjemno uspešen, a bi SD postil na oblasti nekoga, ki bi pripadal recimo temu desni opciji, pa če bi ga imel možnost zamenjati. Veste, kako zdaj, če greva najprej na te menjave. Ne? Te menjave se dogajajo na različne načine. Ena je ta, da nekomu poteče mandat, druga je ta, da se ga krivdno obtoži, kar je navadno problem. In vidimo tako, da gre za kakšno manipulacijo oziroma neko politikansko zgodbo. In tretja zadeva, kar je manj vidno, je pa to, da ljudje odstopajo zaradi pritiskov ali nekih udarcev, ki jih pričakuje ali pa so jih že dobili, pa javno niso znani in se lepo džentlmensko umaknejo. To se je tudi zgodilo zdaj v tem mandatu te vlade, samo o tem enostavno ne beremo, ker ti ljudje si izpogajajo neko drugo pozicijo in se umaknejo. Torej, vrsto zadev in procesov se odvija hkrati. Tako da, veste, ključen problem je pravzaprav, ali ima neka opcija, kakorkoli že definiramo, ali je to politična opcija, ki zmeraj mora biti podprta tudi z neko stroko, ne, na posameznih področjih. Če se loti zamenjave, potem je dobro, da ima neko strukturo ljudi, ki bo vsaj tako dobra, kot je bila ta, ki jo menjujejo. Zdaj, če grem nazaj k temu vprašanju, jaz sem bil v poziciji kot predsednik vlade, da sem bil soočen s tem, se pravi... Predsednik stranke. Pardon, stranke, ja, da, hvala. Se pravi, predsednik vlade prejšnje, se pravi druge vlade, Janša, je pač nekaj ljudi zamenil, vzpostavil. In potem je seveda, da bi po istem postopku bila neka ambicija, tudi pri predsednici nove vlade, da bi mi zamenjavali te iste ljudi, ki so bili glihkar zamenjeni. In jaz sem temu nasprotoval. Mi smo pustili vrsto ljudi tudi zaradi tega na pozicijah in eni so, od teh so še zmeraj, eni so pač pri enih drugih vladah odpadli. Ampak tisto, kar je ključno, je, veste, da vendarle ljudem tudi pustimo, da imajo nekaj mandatov. Zlasti za tiste, ki imajo dobre rezultate. In to je recimo primer, ki ga je treba zmeraj na novo povedati. Lejte, Krka je bila ustanovljena leta 1954. In je do danes, leta 1991, imela samo 3 direktorje. In Krka je neverjetno uspešno, neuspešna multinacionalka, nek ponos, paradni konj Slovenije, tudi zaradi tega. Tudi zaradi tega. Gospod Lukšič, ne pa vendarle, v javnosti so se pojavljale zgodbe o tem, kako je nekdani generalni tajnik SD, gospod Uroš Javšavec, ne, hodil okoli, tudi v času Pahorje vlade s USB ključkom, na katerem so bila imena 600 najbolj primernih SD-evih kandidatov za neke pomembne funkcije v državnih podjetjih. Je ta zgodba resnična in ali imajo vse stranke takšne ključke? Veste, da takrat je predsednik Pahor, ko je zato zvedel, da obstaja ključek, da se ta ključek odtuji in se mi zdi, da ga je tudi dobil, verjetno je bila narejena kakšna kopija,
Ampak seveda strankarski sekretari so zadolženi za to, da se ukvarjajo s financami in s kadri. In to ni nič narobe. A veste, da ima nekdo predstavo o tem, s čim in s katerimi kadri stranka razpolaga. Problem je v tem, da stranke zahtevajo svoje kvote tudi v primeru, ko nimajo ustreznih ljudi. In da zamenjujejo ljudi na tistih pozicijah, kjer so uspešni. To je problem v Sloveniji. In če bi mi uspeli zagotoviti en ustrezen konsenz, da se menjuje samo tiste, ki so nekaj zavozili ali imajo slabe rezultate in z boljšimi, potem bi ta država seveda bistveno bolj funkcionirala. Ampak pogledajte, gospod Lukšič, ne, zdaj, ko govorimo o teh kadrovskih menjavah, ne, zdi se, vsaj če poslušamo retoriko nekaterih predstavnikov KUL-a, je s temi, ki so jih oni postavili, tukaj je glasen predvsem Marjan Šarec, vse v redu, ne, medtem, ko se nekako odreka kompetence tistim, ki jih je postavila, ne, na zadnje, ta vlada, ta stranka. Če govorimo o vrhu policije, ne, tam je nek doktor Anton Olaj, ki ima izkušnje dolga leta z delom policije, pa se mu recimo, če omenjava za primer njega, odreka kompetence. Ne? Je to normalno po vašem? Ja, če pogledamo, je normalno za politično bitko. Ne? Ko se ti na terenu, se pravi predsednik Šarc, seveda brani svojo izbiro odprej in to je čist legitimno in je prav, da to počne. Ampak če mi gledamo, ki nismo neposredno vpeti v to zgodbo, je treba seveda pogledati, kaj ta gospod na tej poziciji počne in kaj je počel prejšnji direktor policije. Ne? In tu vidimo, da je ta glavni problem, če mene vprašate, kar zadeva policijo, da vsaka vlada, vsak predsednik vlade dobi skomine in menjuje človeka na tej poziciji. In to za Slovenijo ni dobro. Kako to, da mi nimamo toliko močne avtonomije znotraj policije, da bi lahko tam noter v soglasju v parlamentu med predsedniki strank prišli zmeraj do enega človeka, ki ga bomo pustili na tej poziciji saj ene, dve, tri vlade. To bi bilo za slovensko policijo zelo zdravo. Se pa še nekaj dogaja, ne? Ob koncu mandata vsake vlade. Ne? Divje se, kadruje, odpirajo se nova delovna mesta, posledično se širi državna uprava, to sta počela in SMC in LMŠ. Ne? Je to neka praksa, ki je tudi v tujini prisotna? V tujini, veste, imate različne politične sisteme in različno to funkcionira. Predvsem se to tako številčno, relativno številčno ne dogaja kot pri nas. Ne, ker stranka, ki je na oblasti, zlasti tista, ki je najmočnejša in ki mora pospravljati svoje ljudi, ki funkcionira na tak način, da ljudi in člane veže preko pozicij in služb na članstvo in s tem krepi svojo moč, to vrstne stranke seveda to počnejo. Kršne manj, recimo, mi smo za časa predsednika vlade Boruta Pahorja prav pazili na to, čeprav na koncu je vendarle tudi nekaj zaposlitev bilo iz tega naslova, ampak ne toliko množično, kot recimo na koncu Janševe vlade 2008 ali pa Cerarjeve vlade, zdaj te zadnje. Tako da to je zelo odvisno zgleda tudi od ljudi, članstva, koliko pritiskajo na vodstvo in potem od šibkosti vodstva, koliko dejansko ustreže tem apetitom. Še vprašanje za vas, že prej sem ga postavil gospodu Krivcu. Marjan Šarec obljublja, ko se vrnemo na oblast, bomo pa vse zamenjali. Ne? To je že napoved nove kadrovske čistke. Se bo zagotovo zgodila. Ne? Ja, jaz mislim, da je to slab obet. Ne? To, seveda, če ima za sabo ljudi, ki bi to stranko volili samo pod pogojem, da bojo na kakšnem ključku med 600 ali pa 200 izbranci, potem je to slabo, ne? Ker politična bitka ne more biti samo glede zasedbe položajev. Jaz nisem za to, da imamo mi volitve za to, da zamenjamo eno garnituro, ki je brez glava, z drugo, ki je ravno tako brez glava. In tu manjka idej. In seveda ljudje, ki nimajo dobrih idej o tem, kako voditi državo, potem obljubljajo ljudem pozicije in obljubljajo tistim, ki bojo izgubili, da bojo te pozicije izgubili. To pa ni dobro. Gospod Lukšič, hvala za obisko v našem studiju. Hvala vam.
Za enega najvplivnejših kadrovnikov iz kroga stranke Nove Slovenije velja lobist Marko Pogorevc, ki je sloves dobro obveščenega in koristnega človeka dobro vnaučil. V svoji karieri je spletel mrežo zvez in poznanstev tako med poslovneži kot v politiki. Njegov vpliv sega presenetljivo daleč čez politično sredino. Tudi to naj bi bil eden izmed razlogov, da se je že pred časom razšel z nekdanjimi političnimi zavezniki iz obdobja slovenske pomladi. Po odhodu z vrha slovenske policije je bil Pogorevc kar 17 let svetovalec uprave Telekoma za področje varnosti. Letos se je upokojil star 57 let. V prvem medijskem intervjuju po skoraj desetletju je o svojih pogledih na kadrovanje v slovenskih državnih podjetjih spregovoril za oddajo Tema dneva. Gospod Marko Pogorevc, v teh dneh se v slovenskih medijih močno problematizira nepodaljšanje mandata Robertu Golobu, odhod dveh direktorjev podjetja Elektro, ne, v Ljubljani pa v Mariboru, gospoda Soviča, gospoda Ribiča, ne, češ da gre za kadrovsko čistko te vlade. Ne. Je to nekaj nenavadnega, kar se dogaja samo v času vlad Janeza Janša, ali je to nekaj, kar je pravzaprav normalnega? Glede, odkrito povedano, ne morem razumeti tega obmetavanja o političnem kadrovanju, kakor tudi ne prikrivanje, da gre za kadrovanje. Vsaka politika, po mojem mnenju, in tako je tudi v tujini, ki je demokratično izvoljena, torej politiki, ki dobijo zaupanje volilcev, dobijo s tem tudi ne samo odgovornost, tudi dolžnost kadrovanja. In politika je tudi politično kadrovanje ali pa kadrovska politika. In normalno je, da ljudje, ki so nekje blizu neke politične opcije, lahko v nekem trenutku, ko je ta opcija na oblasti, če imajo seveda vse ustrezne pogoje, kadrovske pogoje, to se misli v izobrazbenih pogojih, delovnih pogojih, strokovnih pogojih in tako naprej, da lahko na predlog politike zasedajo določena delovna mesta. To moramo priznati in tako je realnost in tako dela vsa politika tudi v Sloveniji, leva in desna. Problem v Sloveniji pa ni politično kadrovanje, temveč, kot vidim, slovenski mediji, ki so večinoma levo opredeljeni in vse tisti predlogi kadrovski, ki pridejo iz desnice, so takoj obsojeni na neuspeh, da gre za nekaj slabega, da je do nekaj političnega in istočasno tisto, kar pride iz levega pola, pa takoj zvigujejo to v nebo, kot da je to najboljša odločitev, oh in sploh, in da gre za najboljše kadre. Torej, kadrom iz desne politične opcije se ne priznava strokovnosti, ampak političnost, na levi strani pa lahko pride tudi, ne vem, nekdo, ki nima pogojev, pa bo takoj prepoznan kot strokovni kader. To je problem v slovenskem prostoru. Ampak kaj je vendarle problem, če se, recimo, temu ne odstavi, ampak ne podaljša mandata direktorju, ki je neko podjetje, kot je Geni vodil, izjemno uspešno toliko let, ne? Da je potem razlog samo politična zamenjava? Poglejte, že po kadrovskih teorijah se ve, da po nekih letih mora priti do zamenjave. In da ni higienično, da nekdo tam sedi desetletja in to uzurpira kot svoje podjetje. Naredite, že iz teh higienskih razlogov je prav, da prihaja do zamenjav. Ljudje, ki so bili na teh funkcijah, sem jih tudi jaz videl kot politično. Nekateri so bili celo visoko v teh političnih strankah, podpredsedniki, ustanovitelji stranke in podobno. Pa nihče tega ni uporekal, tudi sedaj nihče to ne opozarja, da so mora biti pa ti ljudje tudi prišli po političnih poteh in neverjetno so prišli normalno na te funkcije. Ampak sedaj, ko se jih ostavlja, pa se neki politični opciji, seveda to se sedaj desni, enostavno ne dovoli, da bi lahko to naredila, kar ima legitimno pravico in kar ima dolžnost in odgovornost. Konec koncev, če gledamo to kadrovanje vlade, ne moremo videti samo enostransko politično. V nekem pomembnem podjetju je ena od nadzornic, članic nadzornega sveta, celo ustanoviteljica foruma 21. Pa nikoga to ni motilo, ne desne vlade, da so jo prav v Janševi vladi imenovali v ta nadzorni svet. Torej, ne vem, kaj bi to bilo v ozadje, sigurno pa niso to tisti, ki na to kadrovanje opozarjajo, dobronamerni. Poglejte, na mediji problematizirajo tako imenovano kadrovsko čistko, ki ne bi se zdaj dogajala. Po drugi strani pa imamo predsednika opozicijske stranke, gospoda Marjana Šarca, ki napoveduje novo kadrovsko čistko, ko se vrne na oblast. Češ, vse bomo zamenjali. Torej, to spet potrjuje tisto, kar sem povedal, da
pač politična opcija, če bo prišla na oblast, ima to dolžnost in odgovornost, da pač kadruje in da postavlja svoje kadre, strokovne, tiste, ki imajo pogoje, na določena delovna mesta. Seveda ni prav, da se to najavlja kot neka čistka, kot nek obračun, ker to ne vodi nikamor, ampak razumel bi, da pride do zamenjav tam, kjer se pač mandati iztečejo, tam, kjer niso dobri rezultati ali pa so ustvarili neki drugi pogoji za odhod neke uprave, nekega direktorja, nekega člana nadzornega sveta. Vsekakor pa na tak način govorenje, kot se ga dovolil gospod Šarec, pomeni nek obračun, neko maščevanje, kar pa v politiki ni dobro. Gospod Pogorevc, ne, tudi vi ste prišel s politično pomočjo na Telekom, kjer ste bil 17 let. Ne, glede na to, da se dogajajo te kadrovske zamenjave, ko se menja vlada, kako ste vi uspel ostati na Telekomu 17 let? Torej, jaz sem, tudi ko sem bil generalni direktor policije, sem prišel na predlog politike, jasno. Takrat predsednika vlade, doktorja Andreja Bajuka. No in potem sem moral dobiti tudi politično, kot sem seznanjen, neko soglasje, da so me sploh upali zaposliti v takrat trdnjave LDS-a v Mobitelu. In ostal sem, najverjetneje zaradi tega, ker sem imel rezultate, moram povedati, da sem se tam izjemno dobro počutil, da sem imel izjemno dobre medsebojne odnose z sodelavci in da imam res lep spomin na to 17-letno obdobje v Mobitelu oziroma Telekomu. Ali menite, da se ne glede na zamenjavo neke politične garniture posle v državi odvijajo dalje, ne glede na politično orientiranost? Veste, poslovni krogi so itak neodvisni od politike. Morda za zdaj zgledajo, da so vsak na svojem bregu, ampak verjemite mi tam, ker se pa poslov tiče, so pa dokaj hitro usklajeni, povezani in prav je, da se v gospodarstvu ali pa pri poslih ne razdvajamo politično, tako kot ni prav, da negativno jemljamo, če je nekdo politično pripaden, opredeljen. Mislim, da je to lahko zelo dodana vrednost. Mi moramo celo promovirati to politično opredeljenost. Vse to ni nekaj slabega, to je nekaj pozitivnega, bodi si levi, bodi si desni. In to, da je nekdo politično aktiven, moramo v državi spodbujati, ker mi rabimo veliko sposobnih, mladih ljudi, da so politično aktivni, da prevzemajo te funkcije in da ne prihaja do negativne kadrovske selekcije. Ker če bo to nekaj negativnega prepoznano, potem se bojo za takšno delo, za takšen poklic politika odločili predvsem negativci. In ne tisti, ki bi lahko Slovenijo potegnili naprej. Ali, če zaključiva tale pogovor, ima vlada ustrezna imena, ki so kompetentna, da nadomestijo te, ki so odšli v zadnjih dveh tednih z tako pomembnih položajev? Poglejte, za vsako tako imenovanje so ustrezni kadrovski postopki, kjer se seveda ugotovi primernost posameznega kandidata. In če se ti postopki upoštevajo, sem prepričan, da se za vsako delovno mesto najde lahko primeren strokoven kader, ne glede to, kako je politično opredeljen. Gospod Marko Pogorelc, najlepša hvala. Hvala vam. Oddajo zaključujemo z vestjo, da generalni direktor policije, dr. Anton Olaj, zavrača očitke o politizaciji policije, kjer je več kot 100 direktorjev policijskih uprav in komandirjev. Postaje prejelo sklepe o prenehanju dela na položajih in so zdaj zgolj vršilci dolžnosti. V odzivu, ki so ga posredovali z generalne policijske uprave, je namreč pojasnil, da prehodne odločbe novele zakona o organiziranosti in delu policiji določajo, da policistom, ki so na položajih vodje organizacijske enote prve ravni GPU-ja, direktorje policijske uprave in načelnike policijske postaje, z dnem uveljavitve tega zakona, torej 13. novembrom, preneha položaj. Vendar pa delo na položaju nadaljujejo do začasne premestitve policistov na te položaje po opravljenem posebnem izbirnem postopku iz 49.a člena zakona. Po besedah Olaja to pomeni, da še naprej ostajajo na delovnih mestih na podlagi zakona. Na oba policijska sindikata sta že napovedala ustavno presojo. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, mi pa smo s tem prišli do konca nocojšnje teme dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Ponovno se vidimo jutri. Lep preostanek večera in lahko noč.